Gimnazija in srednja šola Kočevje je s 1. septembrom dobila novega vodjo. Ravnatelj je postal Gregor Pečan, ki se bo po dolgih letih vodenja osnovne šole preizkusil v novi vlogi. Delovno okolje dobro pozna, saj je leta 1991 svojo prvo zaposlitev opravljal kot učitelj matematike na tedanji srednji šoli Kočevje. Ne mislim začenjati nekih tektonskih sprememb, takoj prvo leto, da bo potrebno spoznati delovanje sistema, posebnosti in potem začeti s kakšnimi potrebnimi spremembami. Ugotovil sem že, da je šola kar uspešno delovala do sedaj, da imam odlične sodelavce. Gospa Nataša Tekavec je pristala, da ostane na mestu pomočnice. Tudi moj predhodnik, gospod Tomaž Markovič, je ostal v hiši, tako da mi tudi pomagata pri tem prehodu. Stvari so tako in tako zapisane v strategijah in se jih moramo tudi držati vsi po vrsti. To je od, kar je zdaj trenutno najbolj nekje aktualno, varno in spodbudno učno okolje. To je ena od stvari, potem so pa seveda uspehi, za katere bi želeli, da jih dosegajo naši dijaki, da se na kar najboljši način pripravijo na nadaljevanje svoje poti v življenje. Kako in kaj bom pa lahko s svojim delovanjem pripomogel, da bodo ti cilji lažje dosegljivi, bom pa moral še malce ugotoviti. Za začetek lahko rečem, da sem ugotovil, da je bilo že do sedaj sodelovanje z lokalnimi različnimi firmami, obrtniki in podobno zelo dobro, da je tudi sodelovanje z lokalno skupnostjo, torej z občino Kočevje, kar dobro. Imel sem že sestanke s predstavniki občine in ocenjujem, da je zelo velik interes na občini za dobro delovanje tega zavoda in to je zelo pomembno.